Tokratne novice začenjamo z ogrevanjem pred prihajajočim salonom v Ženevi. Znano je že, kako bo videti novi Mercedes razreda A in povsem očitno je, da bo potrdil trend, da morajo biti klasično oblikovani avtomobili značajsko pravi športniki. Novi A je vsaj od spredaj tako oster kot kupejevski CLS, v notranjosti pa prinaša revolucionarno novost, novi vmesnik, s katerim razred A postaja osebni asistent, ne pa samo udoben prevoz. Poleg nove Fabije bo ženevski salon postregel tudi s konceptom malega Škodinega SUV-ja. Ugibamo, da bo šlo za češko verzijo Seatove Arone. Sicer pa so Španci Cupro spremenili iz oddelka, ki običajnim Seatom vdihne bolj športen značaj, v lastno znamko avtomobilov z lastno značko na maskah. Seveda od začetka ne bo prav dosti drugače, kot je bilo doslej, a kmalu naj bi Cupra izdelovala svoje modele, ne zgolj športnih Seatov. Seveda so tu novice vezane na električni pogon. Volvo recimo za naslednje leto obljublja športnega križanca s 500-kilometrskim dosegom, če pa ta ne bo dovolj, mu bo vsaj na britanskem območju morda prišel na pomoč naftar BP, ki investira v razvoj mobilnih polnilnic. Ker pa električni avtomobili tako kmalu še ne bodo zmanjšali smoga v mestih, je tu ideja nizozemskega izumitelja Dana Rosegarda, čistilec smoga. Prve stolpe so postavili na Kitajskem, zdaj so se nad idejo navdušili na Poljskem. Na področje avtonomne vožnje spada novica, da je Ford patentiral samovozeči policijski avtomobil. Nekdanji Googlovi raziskovalci, ki zdaj delujejo pod imenom Nuro, pa so svojemu nekdanjemu delodajalcu pod nos pomolili koncept malega samovozečega tovornega kombija, seveda namenjenega za dostavo pic, za mestne kurirske storitve in podobne naloge. Googlov glavni tekmec Apple pa je v nabor aplikacij primernih za CarPlay, torej med aplikacije, ki so dovolj varne, da so primerne za uporabo med vožnjo, dodal tudi komunikacijsko aplikacijo WhatsApp. In tu je aplikacija, ki preprečuje vozniške napake, ki jih pogosto povzroči telefoniranje med vožnjo. Sistem AEB, torej sistem, ki pri nizkih hitrostih samodejno ustavi vozilo, če se pred avtom pojavi kaj nepričakovanega. Ta sistem preprečevanja naleta je z letošnjim letom postal obvezna oprema vseh novih avtomobilov v Koreji. V avtomobilnosti apeliramo na to, da dajmo Slovenci tej odločitvi čim prej slediti. New Age-ovski komuterji pa se bodo razveselili novice, da je Ford prevozno sredstvo Chariot z druge strani Atlantika pripeljal tudi v London. Gre za kombi prevoze, ki trase svojih poti določa digitalno, glede na prek mobilnih telefonov oddane potrebe po prevozu od točke A do točke B. Imamo pa tudi nekaj izredno hitrih novičk. V avtomobilskem svetu neznano ime italijanska družina draguljarjev in likovnih umetnikov Corbellati bo v Ženevi najbolj premožne Zemljane navduševal z najhitrejšim serijskim avtom vseh časov. Avto retro videza poganja 9-litrski 8-valjnik, ki ob pomoči 2 turbopolnilnikom ponuja okroglih 1800 konjičev, kar naj bi bilo dovolj za doseganje najvišje hitrosti 500 km/h. Predvidevamo, da na salonu v Ženevi ta rdeči lepotec ne bo potreboval nobene dekline, da bi privabljala na Corbellatijev razstavni prostor. Zagotovo pa že vemo, da bodo na štartu gume dirkalnikov Formule 1 odslej greli samo še za to namenjeni posebni grelci, ne pa več tudi brhke lepotice. Vodstvo F1 pravi, da ta mačistična praksa ne spada več v socialne norme moderne družbe.